Sploh dan pomeni, da določeni profesori delajo 70 let. Nov zakon to ureja, lahko bi sami z njimi delali. Glede, v bistvu, tukaj je prav ustavna praksa, ne, da v bistvu nobenega zavarovanca ne more nihče prisiliti, da se upokoji. Se pravi, v bistvu, vsak ima torej pravico do dela in v nobenem primeru torej ne more nihče zahtevati, da se upokoji. To je trenutno veljavno zakonodajo in to tudi v bistvu novi zakon se vidi. Kaj pa pomeni za delitev referenduma za državno proračun in kaj za državo, kot mislim, kot socialne varnosti in s tem, kot so nas? Ja, pogledajte, no, vsi danes smo že veliko slišali, pa me vsakršno odlašanje s to reformo nekako prinaša neposredno dodatno zadruževanje. Tako da bomo morali pokrivati vse večjo razliko, ki nastaja med temi prihodki in odhodki iz pokojninske blagajne. Da vam veliko postrežem z nekimi podatki, ne? Že sedaj mora državnega proračuna 1,4 milijarde evrov pristali zdrave, ne, se pravi, da se lahko izplača vse te pravice iz pokojninskega sistema. Za primerjavo, ne, da imate malo občutek, kaj to pomeni 1,4 milijarde, ne, za vse štipendije v letošnjem letu se nameni 100 milijonov. Ne, se pravi, 14 let štipendij moramo samo dati v enem letu za pokojnine. Se pravi, če se to še bolj stopnjevalo, ne, so nekako naredili izračune, da bi pomenilo nekih dodatnih 300 milijonov vsako leto. 300 milijonov evrov vsako leto bo mogla država nekje vzeti, nekje prerasporediti, tako smo že danes slišali, kje pa bo seveda to lahko prerasporedila, pa je drugo vprašanje. Ne. S tem se bo seveda ukvarjala dalje politika oziroma to ustavljanje oziroma prenašanje sredstev. Pa pomeni samo krčenje nekih drugih. Ne. Tu se lahko samo predstavljamo, da bo krčenje drugih pravic, se pravi, na primer sociala, ampak po drugi strani pa seveda smo zavezani, da smo Slovenija je država, socialna država. In zdaj, do kakje meje tukaj iti, seveda tisto vprašanje, na katero se moramo pač vsi nekako odločiti.